naši ekipi dosti doprinese to, da smo v prvi vrsti pač mi štirje prijatelji, z Majo smo tudi polsestri, tako da nas neke vezi ne vežejo in šele potem podjetništvo. Tako da mogoče to recept k temu, smo pa tudi si štirje v bistvu iz različnih področji. Ne? Se pravi, Uroš je zelo dober v prodaji, z Majo se ukvarjamo z marketingom, z administracijo, Alen je pa potem kuhar. Ne? Tako da nekako dopolnjujemo vsak drug drugemu znanje, nekih posebnih obredov nimamo, družimo se pač popoldan, pa večerih kot prijatelji, da pa sledimo ne, vsak drug drugemu, pa imamo v bistvu čist preprosto Facebook chat, v katerega pač si dopisujemo in v bistvu to cel dan samo piska, tako da moraš dati včasih res telefon na tiho.